Pred nami so državnozborske volitve, v stranki Desus pa so predstavili pomurske kandidate, ki se bodo potegovali za svoje mesto v parlamentu. Najmlajši kandidat stranke Desus v Pomurju je Robert Berki iz Lendave. Moje ime je Robert Berki, prihajam iz Lendave, torej kandidiram v območju številka 1. Kaj bi vedeli o meni? Jaz sem inženir informatike, dejansko zaposlen pri Zavodu za turizem in razvoj Lendava, tudi član občinskega sveta Lendava. Zdaj, mnogokrat me vprašajo, zakaj sem se pridružil ravno Desusu, ne? Kot mladi v Desusu nimajo toliko mladega kadra in na nek način vedno odgovarjam, da imamo skupne interese in cilje. Naši cilji oziroma moji osebni cilji so zato, da zagotovimo delovna mesta mladim, ne samo mladim, ampak tudi ostalim, ampak predvsem mladim, tukaj je zdaj problem. Šolani mladi ne dobijo delovnih mest in odhajajo v tujino in zato zapravljamo denar v izobraževanje njihovo, potem pa odidejo v tujine in tam plačujejo davke. In zakaj je to skupni interes z Desusom? Seveda, če mladi nimajo tukaj služb, ne morejo tukaj prispevati potem v pokojninsko blagajno preko tega. Zato je naš interes, da čim več ljudi ima zaposlitev, da prispeva v pokojninsko blagajno in na tak način lahko tudi zagotavljamo dostojne pokojnine na dolgi rok. O tem, zakaj se je odločil za kandidaturo, je povedal: Sam sem se odločil iz več razlogov. Eden izmed teh je, premalo mladih se udejstvuje v politiki, premalo jih hodi na volitve in želim jih za mojo kandidaturo tudi spodbuditi, aktivno nagovarjati, da naj glasujejo. Seveda zavzemamo se potem tudi za delovna mesta mladim in preko tega tudi lahko potem zagotovimo na nek način tudi doprinos v pokojninsko blagajno. Torej, naš interes je mladim dati službe doma, ne hoditi v tujino delati in pa seveda potem za dostojne pokojnine starejšim. Na volitve se podaja tudi Franc Jurša. Desus je dejansko socialna stranka in seveda temu področju največ dajemo podarka. Moram pa povedati, ne, da se zavedamo, da brez tistih, ki ustvarjajo, to se pravi dobrega gospodarstva, enostavno in preprosto ni moč deliti in zagotavljati vse tisti potreb, katere država ima do svojih državljank in državljank. Ja, težišče smo mi dali odpravi krivic, predvsem storjenih v času recesije, pokojninam, ker so se pokojnine zmanjšala čez 8%, seveda to želimo nadoknaditi. Želimo ustanoviti demografski sklad, ki je neophodno potreben za tiste generacije, ki bodo prišle za 15-20 let. Demografska slika se bo vedno spreminjala in nekje moramo zagotoviti sredstva, da bodo iz teh sredstev dejansko pomagali financirati pokojnine, pokojninske blagajne. Seveda moram reči, da tudi želimo popraviti odstotke predvsem vdovskih pokojnin, to se pravi, do zdaj je bilo 15%, je dobil vdovec, vdovica pokojnine po svojem preminulem, zdaj mi želimo, da se dejansko to dvigne na 25%. V vsakem primeru pa seveda moramo skrbeti tudi za to, da bodo minimalne plače više, kot so sedaj. Nasploh plače više, kajti če bodo plače više, bo dejansko tudi več sredstev se vzdrževalo v pokojninsko blagajno in minimalna plača mora biti najmanj, to se pravi, okrog 70 oziroma 700 evrov. V vsakem primeru pa tudi minimalna pokojnina mora biti nad pragom revščine. V tem trenutku pa je prag revščine 620 evrov. Razmere v naši družbi niso pravične, meni Drago Kocbek. Kandidura zaradi tega, ker dejansko razmere, kot so takšne v naši družbi, niso pravične in zaradi tega sem se rekel, da se aktivno vključim in poskušam v parlamentu z svojimi aktivnostmi in z svojimi predlogi dejansko doseči, da premaknemo to revščino v Sloveniji na više, se pravi, da bodo upokojenci imeli dostojne pokojnine nad pragom revščine in seveda tudi, da do plače s časoma se dvignile. Seveda pa vidim tudi ostalo problematiko v našem okolju Pomurja, namreč zaradi bližine avstrijske meje se nam mladi izseljujejo. Tudi tu bo treba podnujno povzeti neke ukrepe, da zaustavimo ta trend izseljevanja mladih, ker zgodilo se to, da bomo dejansko starejši ostali sami in bomo potem mogli uvažati ljudi očitno od nekje druge, da bodo skrbeli za nas. In to pa mislim, da ni naša želja in to ni naša prihodnost. Na kakšen način torej zadržati mlade v Sloveniji?
Ja, seveda bo trebalo ponuditi službe, ki bodo dostojno plačane, da bo mladi, ki se je šolal, ki je z svojim delom prinaša dodano vrednost, seveda, da bo tudi potem imel tako plačo, ki bomo omogočali, da pri nas dostojno živi. Desus ima v Pomurju eno predstavnico ženskega spola, ki bo kandidirala na prihajajočih volitvah. Članica Desusa sem že od leta 2013, predvsem zaradi tega, ker delam veliko na terenu, se srečujem tudi s stisko starejših ljudi in prav na podlagi tega si že sedaj in si bom tudi v prihodnje prizadevala, da se glas malega človeka sliši in da bodo vsem res zagotovljene tiste minimalne bivalne razmere za dostojno življenje človeka. Borili se bodo za dvig plač in pokojnin. Ob izvolitvi za poslanca se bom boril za dvig plač in pokojnin, vdovski, pa seveda tudi kmečki, ki upam si trditi, da so najnižje, so pod pragom revščine. Boril sem bom tudi za to, da čim prej zaživi dolgotrajna oskrba starostnikov na domu, ki vsekakor mora biti precej cenejša od institucionalnega varstva v domovi za starejše. Se pravi, ne samo na papirju in 10 let sprejemati zakon od besed k dejanjem. Boril se bom tudi za to, oziroma poskušal pripeljati v našo regijo pokrajino kakšnega večjega investitorja. Nadalje, bom povezovalen med mladimi in starejšimi. Zadnjih 10 let, sem prej pozabil povedati, mojega službovanja v občinski upravi, kjer sem še nekaj časa do upokojitve, pretežno delam z mladimi. Poznam njihove navade, oni poznajo moje in povem naj to. Zagnanost, znanje, nadobudnost mladih in pa izkušnje nas malo starejši, to naj združuje nas in to na poti, da bo v naši Sloveniji, v naši domovini lepše, da vrnemo ljudem dostojanstvo. Zbrane je nagovoril tudi predsednik stranke. Dragi prijatelji stranke Desus, približuje se 3. juni. Takrat bomo odločali o svoji prihodnosti. In vsak upokojenec, ki bo volil stranko Desus, bo volil zase, bo naredil nekaj zase. 620 tisoč upokojencev je. Od tega jih slaba polovica sploh ne gre na volitve, kar pomeni, da prepuščajo, da drugi odločajo o nas. Tega ne smemo dovoliti. Zato vas že danes vabim. Še nekaj dni imamo. Obiščite svoje prijatelje, znance, sorodnike in rečte, voli Desus in s tem boš nekaj naredil zase. Mi tukaj v tej volilni enoti v Pomurju imamo odlične kandidate. Predstavili so se danes. Imamo mlade. Zakaj? Zato, ker je Desus stranka za vse generacije. Mi želimo tudi mladim, da bi imeli zaposlitev, da bi lahko si zagotovili stanovanje, da bi si lahko naredili in ustvarili družino. In zaradi tega je Desus tudi stranka za mlade, ker mi se zelo dobro zavedamo, če ne bo mladih, tudi ne bo socialne države, tudi ne bo pokojnin, tudi ne bo javnega zdravstva, javnega šolstva. In zato tudi mladi pridite 3. junija in volite stranko Desus. Pravijo, da stranka Desus ni nič naredila v tem mandatu. Poglejte, če ne bi bilo stranke Desus, ne bi bilo usklajevanja pokojnin, ne bi bilo regresa. Vsi upokojenci so dobili regres lansko leto. Leta 2015 pa tisti do 750 evrov. In če ne bi bilo stranke Desus, tega ne bi bilo. Mi smo tudi rekli, ne dovolimo več, da bi nam nižali pokojnine.
In veste, kaj je bilo v vladi Alenke Bratušek? Njen minister, dr. Čufer, je rekel, upokojenci še niste nič prispevali k gospodarski krizi in da je treba najmanj za 10% znižati pokojnine. In veste, kaj bi se zgodilo, če ne bi bilo stranke Desus? Pokojnine bi bile danes še 10% nižje. In sedaj ta gospa pravi, da brani upokojence. Poglejte, zato potrebujemo stranko Desus. To stranko so ustanovili upokojenci. In še nekaj vam povem. 2010-2015 ni bilo usklajevanja pokojnin. Takrat so pokojnine realno padle za 8%. Zato je važno, da mi usklajujemo pokojnine. Nekateri pravijo 10, 15, 18, 20 evrov, to ni nič. Ampak poglejte, to je 10 evrov, 15 evrov vsak mesec do konca življenja. In ob naslednji uskladitvi se ta uskladitev poveča za povečano pokojnino. In zaradi tega usklajevanje pokojnin je izjemnega pomena. Vse stranke govorijo sedaj nekaj dni pred volitvami, kaj bojo naredile za upokojence. Nič. Ker če bi želele, ne bi govorile, da ne želijo stranke Desus v vlado. In zakaj jo ne želijo? Zato, ker je stranka Desus predraga. Ampak ni stranka Desus predraga. Gre za to, da mi želimo več denarja za upokojence. In kako lahko rečejo, da je nekaj naredil za upokojence, če ne želijo stranke Desus? In še nekaj, vdovske pokojnine. Poglejte, dokler sta dve pokojnine, še nekako gre. Ko pa nekdo umre, pa je potrebno preživeti z eno pokojnino. Takrat je pa hudo. In zato mi predlagamo, da bi bil ta dodatek po pokojnem partnerju najmanj 25%. Stranka Desus si na tokratnih volitvah želi vsaj ponoviti rezultat na zadnjih volitvah ali ga celo preseči.